Ja, dober dan, hvala za vabilo. Jaz sem danes pred vami zato, da vam predstavim slovenske izkušnje z odzivanjem na slepe. Zdaj naslov je mogoče malo preveč, kako bi rekla, malo pretirava, no, ampak če bi napisali Jasnine izkušnje z odzivanjem na slepe, ni tako impozantno, ker v bistvu gre res pač za izkušnje, tako kot je že Barbara povedala, ne, naše pisarne, ko gre pač za slepe, in bom kar prešla na nek vozni red. Najprej bi na kratko, ali pa ne toliko na kratko, no, vam predstavlja pravico do svobode izražanja. Jaz vem, da ste taka publika, da zagotovo o tem že veliko veste, ampak ni odveč ponoviti, ker v bistvu zaradi pravice do svobode izražanja smo danes tukaj in zaradi tega se ukvarjamo tudi slepi. Potem bomo šli na to, kaj je slep, potem slovenski oziroma Jasnini slepi, a ne, tukaj vam bom predstavila par primerov in še nekaj o antislep direktivi in predvidenih spremembah. S tem pa se potem tudi navezujem v bistvu na predavanje profesorja Galiča, ki bo pač naslednji. Tako da zdaj, če gremo na pravico do svobode izražanja. Mimogrede, če bi kdo rad kaj vmes vprašal ali se s čim ne strinja ali karkoli, lahko, ni problema, ne, me lahko tudi ustavi in lahko že sproti obdelamo, ker vem, da včasih je težko potem do konca si vse te stvari zapomniti. Tako da gremo na svobodo izražanja. Seveda, kot zagotovo vsi veste, a ne, pravica do svobode izražanja je zapisana v slovenski ustavi. Kar se tega tiče, je treba po mojem vsakič znova izpostaviti, ker je to pomembno tudi za slepe, aktivni in pasivni vidik. Ker namreč, ko gre za pravico do svobode izražanja, ne gre samo za pravico osebe, ki bi rada nekaj povedala, ki bi rada na nekaj opozorila, ki bi pač rada ta aktivni vidik te pravice izkoristila, ampak gre na drugi strani tudi za vse nas, ki imamo pravico nekaj slišati, biti o nečem obveščeni, nekaj prebrati, videti, zato da smo lahko pač, kako bi rekla, nekako enakopravni oziroma izobraženi, razsvetljeni, da rečem z malo bolj visoko letečo besedo, udeleženci demokratičnih procesov, a ne. In ko je ogrožena pravica do svobode izražanja, in to bom še parkrat ponovila, no, ni na udaru samo tisti, ki je tožen, ampak je v bistvu je s tem ogrožena tudi naša pravica, neke recimo, da bolj rečem temu pasivne publike, a ne. Tako da ne gre samo za tistega toženca ali pa toženko, ne gre za njihovo osebno stvar, ampak gre v bistvu za vse nas. Pa vem, da se to sliši mogoče malo patetično, no, ampak je tako, no. Mi morate kar verjeti. Kar se tiče pravice do svobode izražanja, je zapisana seveda tudi v Evropski konvenciji za varstvo človekovih pravic, in sicer v 10. členu. Na tem mestu pa sem izpostavila drugi odstavek tega člena, ki pa govori o tem, da je mogoče pač pravico do svobode izražanja tudi omejiti. Ampak če so omejitve določene v zakonu, če so nujne v demokratični družbi in če se omejuje zaradi razlogov, ki so našteti v tem členu. Se pravi, recimo javna varnost, zdravje, med njimi pa tudi varovanje ugleda ali pravic drugih ljudi. Seveda svoboda izražanja pogosto pride v kolizijo s kakšno od drugih ustavnih pravic. Na primer, ko gre za slepe, največkrat z pravico do časti in dobrega imena ali pa tudi pravico do zasebnosti. Pa tudi pač ne samo, ko gre za slepe, tudi sicer so to najpogostejši primeri, kjer se srečata na eni strani pravica do svobode izražanja, na drugi strani čast, dobro ime ali pa zasebnost ali pa pač vse skupaj. Sodišča
seveda tudi Ustavno sodišče Republike Slovenije in pa ESČP opravijo tehtanje med temi pravicami. Nobena pravica pač nima neke absolutne prednosti, ampak se tehta. Zdaj, ESČP in svoboda izražanja, ESČP, kot vemo, pač ima res bogato sodno prakso na temo svobode izražanja in v bistvu presoja zadevo po naslednjih kriterijih. Najprej pogleda, ali je sploh prišlo do posega v svobodo izražanja. Namreč v svobodo izražanja je mogoče poseči na najrazličnejše načine. Eno, kar imamo najbrž vsi v mislih, so tožbe ali pa kazenski postopek zaradi razžalitve, ne vem, tožba na odškodnino zaradi, ne vem, posega v čast in dobro ime. Lahko se pa tudi pojavi ta poseg v drugih oblikah. Naprimer, ESČP je že obravnavalo in označilo kot poseg disciplinski postopek zoper zdravnika, ki se je kritično izjavil o svojem kolegu, prepoved oglaševanja. Skratka, najrazličnejši posegi v svobodo izražanja so lahko od prekrškovnih sankcij, kazenskih, civilnih in administrativnih, recimo. Na to, če reče sodišče, ok, prišlo je do posega, pogleda, ali je poseg določen v zakonu. To pomeni, da mora biti dovolj natančno pač v zakonu in da mora biti natančno predpisan do te mere, da je predvidljiv. Sodišče je recimo tukaj sicer, ima tudi seveda sodno prakso bogato na to temo in je reklo recimo, da je predvidljiv tudi, če je neka sprememba zakona, pa se prvič uporablja, ampak ni važno to, da je prvič uporabljeno, ampak to, da naslovniki pač vejo, kaj lahko pričakujejo. Na to sodišče, če tudi tukaj odkljuka, ok, poseg je določen v zakonu, ali poseg zasleduje katerega od legitimnih ciljev naštetih v drugem odstavku 10. člena. Večina stvari pride do te točke in se na tej točki tudi ne zatakne, ker velikokrat vseeno 10. člen, ne glede na to, da je pač lahko so razlogi samo te, ki so našteti v zakonu, ampak te se da lahko tudi dosti široko interpretirati, poseg v pravice drugih ali pa ugled in tako. Tako da tudi tukaj se zadeva ponavadi ne zatakne, kjer pa je več debate in kjer je glavnina tudi sodne prakse, je pa na vprašanju, ali je poseg nujen v demokratični družbi. Zdaj, v demokratični družbi so zato, da imamo lahko odprto in svobodno razpravo o zadevah javnega pomena, so dopustna tudi mnenja ali pa pač izjave, ki šokirajo, užalijo, prizadanejo. Skratka, lahko se gre, ta svoboda izražanja je res široka, z namenom, da imamo demokratično družbo. In zato sodišče posebej skrbno v zvezi s tem pogleda, ali je bil poseg, ki je sicer določen v zakonu in zasleduje nekega od teh legitimnih ciljev, ali je nujen v smislu, ali je sorazmeren. In je treba, če si tožeča stranka, seveda zelo dobro utemeljiti, zakaj, oziroma če si pač sodišče, pa se znajdeš potem kot država pred ESČP, je treba zelo dobro utemeljiti, zakaj je bil nek ukrep potreben, zakaj je bil nujen, zakaj pač ni šlo drugače in ne recimo s kakšnimi milejšimi sredstvi ali pa na kakšen drug način. In tukaj je pač glavnina zadeve, glavnina zadev se na tej točki o tej točki razpravlja. Zdaj, kar se tiče ESČP-ja in svobode izražanja in pravice do časti in dobrega imena, se sodišče v zvezi s tem pogleda tudi naslednje okoliščine vsake posamezne zadeve. Najprej, in tukaj sem vam dolžna veliko opravičilo, ker tukaj bi mogla biti ta glavna stvar gor razprava v javnem interesu, ampak ok, dajte si en klicaj v vaši glavi, pa če boste še kdaj gledali to, se spomnite, da to tukaj manjka, ampak se to poudarja in tudi v nadaljevanju se bo, da je na nek način
to že kar samoumevno. Skratka, ko gre za razpravljanje o temah, ki so v javnem interesu, je v bistvu, če imate javni interes, je tukaj zelo malo prostora za omejitve svobode izražanja. Seveda so, tudi, ampak ta argument je res močen. Javni interes, tema, ki je močno v javnem in je utemeljena v javnem interesu. To pomeni, da seveda odpadajo razne, teme, ki sicer so v javnem interesu, ampak iz napačnih razlogov, kot je radovednost, vojerstvo in kakšne take stvari. Ta javni interes pa tudi ne pomeni, da se pogovarjamo samo o temah lahko, ki se nanašajo, na Slovenijo ali pa na državo, mislim na EU ali pa tako. Lahko je tema zelo v javnem interesu, čeprav je zanimiva ali pa pomembna samo za neko recimo lokalno okolje ali pa za neko pač specifično skupino. Tako da ta javni interes je v bistvu širok pojem. In v zvezi s, tako da, ja, to je ta prva stvar in ta prva stvar, ki jo tudi pač odvetniki oziroma odvetnice izpostavimo, če imamo tak primer pred sabo. Potem pa se pogleda v zvezi z samo objavo še naslednje okoliščine. Oblika in način izražanja, naprimer, če gre za recimo satiro, je tukaj še takoj dodana pravica do umetniškega izražanja in satira, še posebej politična satira recimo, je upravičena do višje zaščite, kar ni tako zelo samoumevno, je bilo treba tudi že kdaj to ekstra poudariti pa podkrepiti z sodno prakso ESČP pa tudi Ustavnega sodišča, ker recimo je sodišče reklo, višje sodišče v Ljubljani je reklo, satira to je pač, da poenostavim, to je zafrkavanje, in je reklo izrecno, uživa nižjo zaščito, čeprav je bilo hitro najti 10 sodb ESČP, ki govorijo ravno obratno. Ampak ob tej točki moram reči, da slovenska sodišča zelo dobro sicer poznajo prakso ESČP po mojih izkušnjah in tak lapsus je res izjemen, tako da ne bom krivična. Potem sodišče pogleda, ali gre za izjavo o dejstvih ali za vrednostno sodbo. Razlikovanje je zelo pomembno in tukaj se tudi stranke pogosto ne strinjamo, oziroma pač pooblaščenci, zato ker za izjavo o dejstvih se lahko zahteva od toženca dokaz resničnosti ali pa saj dokaz obrambo dobre vere. Se pravi, če dam primer recimo novinarke, če piše o dejstvih, lahko tožeča stran od nje zahteva oziroma sodišče pričakuje, da bo dokazala, da tisto, o čemer je pisala, da je res ali pa da je saj utemeljeno verjela, da je res, čeprav se je kasneje izkazalo, da ni res. Pri vrednostni sodbi tega dokaza od tožene stranke ni mogoče zahtevati, ker pač vrednostna sodba je mnenje in se ne deli na resnično ali pa neresnično, ampak pač o istih dejstvih imamo ljudje lahko diametralno nasprotne recimo vrednostne sodbe ali pa mnenja. Za vrednostno sodbo, če gre za objavo vrednostne sodbe, je dovolj, da bazira na dejstveni podlagi, če tudi zelo šibki, reče ESČP. Tako da včasih je pa seveda težko razlikovati, kaj je izjava o dejstvih, kaj je vrednostna sodba, zato se pogosto srečamo s situacijo, ko tožeča stranka reče, ta izjava je prizadela moje čast in dobro ime in to so dejstva in ne držijo, medtem ko mi menimo recimo, da gre za vrednostno sodbo. Tako da tukaj je res treba to natančno pogledati, pri čemer včasih je lahko gre pa tudi za kombinacijo, ampak okej, to je zdaj že so mogoče detajli. Skratka, naslednja stvar, če gre za dejstva, smo rekli, je obramba resničnosti in obramba na način dobre vere. Tukaj je treba tudi opozoriti na to, da je ESČP že večkrat reklo, da kar se tiče obrambe dobre vere, se pravi, da sem jaz nekaj izjavila ali pa nekaj napisala, pa se je na koncu izkazalo, da to ne drži, da ta obramba je toliko bolj verodostojna, ko gre recimo za novinarke, novinarje, če lahko izkažejo, da so
pripravljanju prispevka, pisanju članka, spoštovali svoje profesionalne dolžnosti. Se pravi, če sem jaz recimo, ali pa novinar, da je šel pred objavo članka, pa je vprašal ta vir, pa se je pozanimal, ne vem, na ministrstvu, pa je to pa ono tretje naredil, potem tudi, če se izkaže, ker kdaj pač tudi, to so čisto normalne situacije, se izkaže, da je tisto, kar je napisal, ali pa neke zaključke, ki jih je naredil na podlagi nekih dejstev, da, če gre za mnenje, že ne moramo govoriti o resničnosti, ampak če ostanemo pri dejstvih, se izkaže, da ni bilo resnično, reče, vseeno, ampak naredil si vse, kar je bilo v tisti situaciji možno, da bi prišel do pač verodostojnih informacij in je to dovolj. Pričemer ESČ pa tudi še reče, da se zaveda, da so novice pač pokvarljivo blago, kar pomeni, da ni mogoče v vsaki situaciji pričakovati od novinarke ali pa novinarja, da bo raziskal vsako podrobnost vse in preveril ne vem kaj, še posebej, in zdaj se spet vrnemo, če gre za temo, ki je izrazito v javnem interesu. Je nerealno pričakovati od novinarjev in novinark, da bodo recimo, ne vem, 3 tedne raziskovali neko stvar, zato da ne bodo kje kakšne napake, zadeva bo pa med tem seveda že šla, recimo, kar se novic tiče in dogajanja v družbi, svojo pot. Ampak se pravim, to ne daje odveze, da novinarji in novinarke delo opravljajo skladno s profesionalnimi standardi, sam pretirano strogi, pa tukaj tudi, prav sodišče ne smemo biti. In bolj, ko je tema v javnem interesu, več odpustkov v tem smislu se lahko pričakuje. Sodišče pogleda tudi kontekst izjave, objave, se pravi ne samo izjavo, ne samo objavo, ampak tudi dogajanje okrog tega. Zdaj spet pogleda tema v javnem interesu, a je ta prispevek pomagal, je prispeval k razpravi v javnem interesu, to je tisto, kar manjka na tem slajdu. Pogleda pa tudi vlogo tožnika, pa vlogo toženca, da rečem, oziroma status osebe, ki podaja, status osebe, na katero se izjava nanaša, in status osebe, ki podaja izjavo. In tukaj gre pa za to razmerje moči. Bolj kot je razmerje moči v korist tožeče stranke, se pravi, če imamo na eni strani, ne vem, vplivnega posameznika ali pa neko recimo močno družbo, na drugi strani pa recimo nekega aktivista, nevladno organizacijo, nekdo, ki ima v družbi manj moči, manj vpliva, pa naj bo to politično ali pa finančno ali kakorkoli, bolj bo sodišče previdno pri omejitvah oziroma večja teža bo šla pravici do svobode izražanja. Bolj, ko sta si te osebi prirejeni, manj pač teže ima svoboda izražanja. In ko gre za tožnike ali pa tožnice, se pogleda recimo v zvezi s tem tudi, a so to javne osebe, seveda, če si to, zdaj pa že, mislim, to zagotovo vsi vemo, samo kakšni pač še vedno ne, ampak če si politik ali pa političarka, pač moraš imeti res debelo kožo, to ne pomeni, da se v tebi lahko piše vse, še posebej, kar se zasebnosti tiče, so omejitve druge, ampak kar se tiče svobode izražanja, pa časti, pač lahko ljudje dajejo v tebi tudi neutemeljene sodbe, lahko si mislijo, da si bebec, ali pa si mislijo, da si genij, ampak vse to je treba pač zdržati. Zakaj? Zato, ker imaš v družbi neko ali politično ali finančno moč in je treba dopustiti, da si pač kritiziran, če tudi po tvojem mnenju neutemeljeno. Ampak pač se jaz si predstavljam, ko si ti enkrat v tej vlogi, da te kritizirajo, ti pa misliš, da dobro delaš, pa se trudiš, pa ne vem, kaj pač je to težko sprejeti. Kakšnim bolj, kakšnim manj težko. Sodišče pa pogleda tudi naravo in težo sankcij, namreč tudi so primeri, ko je vse ostalo, ko bi rekla, se tehtnica še ni nagnila v prid svobodi izražanja, se lahko prelomi v tem smislu, da večjo težo dobi svoboda izražanja, pa manjšo težo čast in dobro ime, če je narava pa teža sankcije taka, da bi bil zastraševalni učinek
prevelik. Pri tem je posebno pozornost namenjena in to že, mislim, da od leta 2007 je neko mnenje ministrskega sveta ali ne vem, EU, da naj bi bila tendenca držav, da dekriminalizirajo dejanja zoper čast in dobro ime. Sodišče ESČP sicer pravi, tudi kazenske sankcije niso v nasprotju s konvencijo, ko gre za svobodo izražanja, vendar naj se uporabljajo zelo omejeno, predvsem kazen zapora naj bo rezervirana samo za dejanja za sovražni govor in pa za spodbujanje nasilja. Tudi neka priporočila so, da naj kazen zapora, če tudi je leta in leta že sodišča niso izrekla, naj zaradi zastraševalnega učinka jih pač, da naj se pač izbrišajo iz kazenskega zakonika. Pa naj se tudi ne bodo višje kazni za to, če se dejanje stori preko medijev, pa naj ne bodo višje kazni za to, če so prizadeti oblastniki, no, da tako rečem. Potem imamo pa tudi civilne sankcije, kot so recimo odškodnina, preklic, umik, opravičilo, objava sodbe. In tukaj pogosto se, recimo, kar se Slovenije tiče, se zdi, da ni tako problematična, še posebej tisti, ki se počutijo pač kdaj prizadeti, razžaljeni in tako, rečejo, saj se mi ne splača iti v tožbo, saj so odškodnine tako nizke, a ne, v Sloveniji. Ja, pač v Sloveniji odškodnina nima penalne funkcije, zato je pač toliko visoka do neke mere, kolikor je pač oseba trpela duševno. Ampak kljub temu, tudi plače recimo v Sloveniji niso take, kot so, ne vem, v kakšnih drugih državah, kjer se bere o nekih odškodninah, ampak predvsem je razlika v konceptu, no, da tukaj ni kazenske odškodnine noter. In da ne bo, ko bi rekla, včasih imajo ljudje občutek, da če je pa samo bo nekdo obsojen na opravičilo ali pa objavo sodbe, ja, se to pa še pač nobeno medijsko hišo ni spravilo na kolena, se bojo pač upravičila, ne, to pa ni nekega denarja kle, ampak ESČP je ravno zaradi zastraševalnega učinka, pa na drugi strani, se pravi, pomembnosti prispevati k debati v javnem interesu, tudi do tega lahko zadržano in je že večkrat razsodilo, da je tudi taka sankcija bila prekomerna in da je predstavljala zastraševalni učinek. Tako da tudi, če je nekdo obsojen samo na opravičilo, to ne pomeni, da ni bilo zaradi tega poseženo v njegovo čast, v njegovo svobodo izražanja. Zdaj pa, če se premaknemo na SLAPP. Kaj je SLAPP? Tako kot je že predhodno rekel profesor na videu, SLAPP je v bistvu zlorabljen sodni postopek. Zdaj po trenutnem predlogu direktive je SLAPP sestavljen nekako iz dveh elementov. Eno je, da gre za neutemeljeno tožbo in drugo, ki bo pa za odvetniško prakso težji oreh, je pa treba dokazati, da je namen, glavni namen, ampak ok, namen, utišati javno udejstvovanje v zadevah javnega interesa. Kdo pač je tožnik v primeru take SLAPP tožbe? Tisti, ki ima neko moč, kot smo rekli, ali politično, ali finančno, oboje, kakorkoli, neka pač moč v družbi. Zoper koga je lahko SLAPP uperjen? SLAPP-i niso samo zoper novinarje ali pa zoper novinarje, novinarke, ampak so lahko te watchdogi oziroma psi čuvaji najrazličnejši. Lahko so fizične ali pravne osebe, lahko so, ne vem, aktivisti, nevladne organizacije, akademiki, tukaj pač je res široko, ne, polje. Ne vem, protestniki, kdorkoli. Namen je, kot smo rekli, zastraševanje, izčrpavanje, finančno, časovno, čustveno.
finančno mogoče v Sloveniji glede na, vsaj v pravdah, a ne, glede na pravilo, da se stroški razdelijo glede na uspeh, ki je največkrat v takih primerih upoštevano, to mogoče niti ni toliko pereč problem kot v kakšnih drugih državah, ampak kljub temu, a ne, pač stranka mora zalagati za stroške odvetniškega zastopanja, če tudi upa, da bo na koncu uspela in dobila to povrnjen. V zvezi s tem je pa tudi seveda vprašanje, če bo res dobila na koncu te stroške povrnjene, ker če je tožnik nekdo, ki ima nek vpliv, ampak nima pa denarja, ker je pač, no, kakorkoli, potem pač to sodbo si lahko sicer obesi na steno stranka, ampak denarja pa ne dobi povrnjenega, ne, in je na koncu še v minusu. Časovno, ja, postopki ne trajajo več toliko, kot so včasih, ampak vseeno v nekem povprečnem postopku mimogrede do pravnomočnosti mineta 2 leti. In 2 leti ima ta oseba bolj ali manj intenzivno nekako nad glavo to tožbo, ne, in zdaj, če je to recimo še njen poklic, si predstavljate, a je fino pisati s tem, da vsake toliko časa pa pride pripravljalna vloga, pa je narok, pa to se moraš prvič časovno s tem ukvarjati in drugič to ti visi nad glavo. Eni so na to bolj odporni, so pač psihično trdnejše konstitucije, drugi ne, tako da ljudje tudi zelo različno reagirajo na to. Kako se doseže slep oziroma preko dolgotrajnih in dragih sodnih postopkov. Cilj pa je utišanje tožene stranke in, kot sem že prej omenila, ne, tega nisem še omenila, ampak tudi ostalih, se pravi, včasih je dosti, da se da enemu lekcija, da utišeš vse ostale, ki so mogoče razmišljali, da bi tudi kaj kritičnega povedali, pa naj bo to recimo znotraj kakšnih družb ali pa v družbi na splošno, ker če vidiš, a ne, da je, če ne drugega si rečeš, bom raje počakal, da vidim, kako se bo pri tistem izšlo na sodišču, medtem pa se pravi, mineta že 2 leti, a ne. Tako da cilj je tudi dati lekcijo ostalim, ne samo tistemu, ki je primoran na sodišče hoditi. Ja, zakaj je slep tako nevaren? Zato, ker v bistvu, zdaj, to sem si enkrat zapomnila, ampak res ne vem, kdo je to rekel, zagotovo pa to ni na mojem zelniku zrastel, ampak svoboda izražanja je kot kanarček v rudniku, ko gre za demokracijo. Se pravi, ko je ogrožena svoboda izražanja, lahko vemo, da je pač z demokracijo že nekaj zelo narobe oziroma mogoče sploh ne moramo več govoriti o demokraciji, ker če živimo v sistemu, kjer si ne upamo povedati o, ne vem, oblastnikih, kar si pač mislimo o njih, potem to ni več demokracija in zato je treba biti toliko pozoren in ko se pojavijo težave na tem področju, je zelo dobro, da nam hitro začnejo zvoniti alarmi, no. Ja, tako kot sem rekla, zastraševalni učinek, to sodišče tudi zelo upošteva in da temu veliko težo, ker ne samo na toženca, tudi na potencialne druge. Neposredna žrtev je toženec, kdo so posredne žrtve, to je pa ta pasivni vidik svobode izražanja, da smo to pač v bistvu vsi, ker smo prikrajšani za neke informacije ali pa za neko udejstvovanje, ker pač nismo vsi taki, recimo nismo vsi aktivistični in tako, in pač eni ljudje to delajo v bistvu pač po njihovem prepričanju tudi za dobro širše družbe, a ne, in če taki ljudje pač tega ne morejo več početi, smo nekako na slabšem kot družba. Zdaj, pravne podlage za slep so zelo različne lahko. Klasična je zaščita časti in dobrega imena, se pravi, jaz kot tožeča stranka vložim tožbo zato, ker rečem, da je neka objava, izjava protipravno posegla v mojo čast in dobro ime. Lahko gre tudi za zaščito zasebnosti, se pravi, kot tožnik rečem, ne dovolim, oziroma ne dovolim, rečem, protipravno ste objavili recimo moje podatke o mojih, ne vem, bančnih računih in nekih aktivnosti v zvezi z banko, gre za zaupnost, a ne, bančna zaupnost in tako naprej,
Ampak na drugi strani, to je imelo že Ustavno sodišče pred sabo, je šlo za dokazovanje, da je nekega vplivnega posameznika, mislim, da je bila Koroška ali nekje, je pač so v banki tretirali pomembno drugače zaradi nekih poslov in tako naprej. Tako da je kljub temu interes javnosti pretehtal, čeprav mogoče na prvi pogled bi rekli, ja, bančni podatki, to je pa res pač zasebnost, do katere javnost nima dostopa. In načeloma nima, ne? Ampak spet, če gre za pomembno temo, ne radovednost, koliko ima kaj je moratal, ne vem, prodati bitcoine na računu, ampak da gre za neke zlorabe, recimo, ali kaj takega, je pa javnost prav, da je obveščena o tem, ne. Potem pa so še primeri, kaj recimo, da gre za zaščito avtorskih pravic, ali pa da je nekdo odpuščen uradno zaradi, ne vem, finančnih razlogov, reorganizacij, ne vem kaj, v resnici pa zato, ker je recimo povedal kaj kritičnega o svojem delodajalcu ali kaj takega. Pa tudi recimo postopki kršitev javnega reda in miru. Tukaj je meni najbolj ostalo v spominu iz časa pač COVID omejitev in tako hupanje, a ne. Če hupaš zato, da bi izrazil, se pravi v avto, a ne, da bi izrazil nezadovoljstvo z vlado, si kršil javni red in mir in si dobil globo. Če hupaš zato, ker smo postali evropski prvaki v košarki, je to okej, a ne. Tako da podlage so različne. Domišljija je tukaj kar, mislim, odvisno, no, ampak je različno. Zdaj, to je ena taka stvar, ki lahko pogledate, ni toliko zelo mogoče pravno relevantna, ampak vse na tej spletni strani na Index on Censorship je eno tako orodje, kjer lahko pogledate, če ste žrtev slepa ali pa pač in preverite tudi, katere so tiste okoliščine, ki delajo slep in odgovarjate na vprašanja, recimo, ali je bilo zoper vas vloženih več tožb iz istega naslova, da, ne, ali ste edini toženi, ali je tožen tudi vaš delodajalec in tako naprej. Gre predvsem v raziskovanju tega razmerja moči in tako, in na koncu dobite odgovor, za katerega poudarjajo, ne, to ni pravni nasvet, ampak dobite, ja, vaša tožba je, oziroma tožba, s katero ste soočeni, je very likely ali pa unlikely in tako naprej slep, se pravi je ali pa ni glede na verjetnost, no. Se mi zdi kar zanimivo orodje. O slepu je tudi že ESČP nekaj povedalo. Po moji vednosti je to prva sodba, v kateri je slep omenjen, ampak priznam, da lahko, da se motim, tako da z veseljem, če kdo ve še za kakšno, naj mi prosim pove. Memo proti Rusija, relativno nova. In sicer je šlo za to, da je Memo je spletni portal. Memo je objavil članek o tem, da se nek izvršilni organ v Volgogradu je v sporu bil z županom Volgograda in članek je šel o tem, zakaj je prišlo do spora in da ima pač ta izvršilni organ neke svoje interese zadaj in zato, da se je sprl z županom in župan ni dobil nekaj pač sredstev oziroma mesto. ESČP se je tukaj dotaknil slepa na ta način, da ni sicer reklo, saj jaz tega tako ne razberem, ja, to je slep, ampak je napisal tako, da je zaradi nevarnosti, ki jo predstavlja slep in je pol povzel tudi, oziroma se sklicevali na to, kaj je slep in tako naprej in kakšna je nevarnost in in zaradi tega, ker imamo kot tožnika izvršilni organ, ki ima državna pooblastila, skratka enega zelo močnega, v bistvu državo, no, iz teh dveh razlogov je ESČP presodilo, da da ta tožnik, se pravi ta izvršilni organ, država, no, če zelo poenostavim, da nima, da ne zasleduje legitimnega interesa, ko ščiti svoj ugled. Pri tem je reklo, da sicer ja, tudi pravne osebe imajo svoj ugled, ampak to so pravne osebe, ki tekmujejo na trgu
in morajo pred strankami pač zaščititi svoj ugled in tako. Skratka, v zvezi s tem je nekaj napisal, ampak prišlo je do zaključka, ker se zavedamo nevarnosti slepov, ker imamo na eni strani tako močno stranko, se pravi državo, izvršilni organ z ne vem kakšnimi pooblastili, na drugi strani pa medij, je to, ne moremo priznati temu izvršilnemu organu, da zasleduje legitimen cilj, ker v bistvu ne more ščititi svojega ugleda na ta način. Tako nekako. Na to sodbo so trije sodniki podali pritrdilno ločno mnenje in sicer so rekli, da preveč odstopa od dosedanje prakse ESČP, kar se tiče pravnih oseb, pa legitimnega interesa ugleda, in da v bistvu mora zadeva pasti na eni točki kasneje, se pravi, ja, šlo je za poseg v svobodo izražanja, ampak po pritrdilnem ločenem mnenju je razlog za to, da poseg ni bil sorazmeren. Se pravi, pač klasično, ne, tema v javnem interesu, močna tožeča stranka, medij kot tožena stranka in da je to razlog, se pravi, da je, ampak ESČP morda raven res tega zavedanja o slepih je v bistvu že eno stopnjo prej rekel, ne gre za legitimni interes, če si v bistvu država, zelo poenostavljeno rečeno, ne moreš tožiti medijev, ki o tebi slabo pišejo. To je zelo poenostavljeno, poglejte si še sami, no, ampak tako je bistvo. Zdaj smo pa pri slovenskih slepih, ampak se pravim v resnici mojih slepih, da tako rečem, ki so se mi pa zdeli zanimivi, da pač, da vam jih predstavim, no, da, ker najbrž je rekel, plus moje predstavitve v tem, da imam neke izkušnje iz prakse, a ne, vse ostalo znajo drugi boljš povedati. Ampak se pravi, kako pa to izgleda v praksi? Jaz sem zbrala nekaj primerov, pri čemer bom tam, kjer so bili primeri javno objavljeni, govorila z imeni in priimki, tudi stranke sem v vsakem primeru seveda vprašala in dobila dovoljenje, da lahko, razen pri enem primeru, ki pa ni bil javno obravnavan, pa kljub dovoljenju stranke ne bom z imeni pa priimki, ker pač si ne želi najbrž še dodatne pozornosti, no. Skratka, prvi primer. Gre za politično stranko proti akademiku. To je zadeva SDS proti Rudi Risman, relativno sveža. Dejansko stanje je naslednje. Rudi Risman je bil prvopodpisani v nekem pismu, ki je bilo kritično do SDS-a oziroma se pravi politične stranke in je ostale so pozivali ne iti v koalicijo z SDS, in so nasprotovali pač oblikovanju take vlade, kot pač se je kazalo, da bo. V zvezi s tem je bil povabljen v Odmeve, kjer je v 5-minutnem nastopu med drugim rekel tudi, da pač temu nasprotuje, oziroma ta lista, katere prvi podpisan je bil on, zato med drugim tudi, ker se ta stranka financira iz tujine in da je to srhljivo. Potem je dobil opomin pred tožbo in potem, ker se ni želel upravičiti, tudi tožbo, in sicer ga je SDS tožila, da je posegel v njeno čast in dobro ime. Svojo tožbo je bazirala na tem, da naj bi šlo pač za izjavo o dejstvih in da to pač ne drži, a ne, da če bi držali, bi bili itak pod nadzorom Računskega sodišča že kršitev zakona o političnih strankah, ki se ne smejo financirati iz tujine in tako naprej. Od njega je terjal opravičilo pa umik izjave, pa 8.000 evrov odškodnine, pa stroške seveda. Zdaj, tukaj zakaj, če pogledamo zdaj z vidika slepa, ne, najprej treba pogledati, ali je ta tožba neutemeljena in druga točka,
ali lahko na podlagi česa sklepamo, da je bil namen utišati pač Rizmana oziroma akademika. Zdaj, za odvetnika ali pa odvetnico, ko dobi tako zadevo na mizo, je z pravnega vidika gledan zadeva super. Zato, ker v bistvu naslovniš se lahko na bogato prakso ESČP, na bogato prakso Ustavnega sodišča, tudi Vrhovnega sodišča in veselo pišeš odgovor na tožbo. Ker po mojem mnenju, ne samo po mojem mnenju, vse sodišče tako reklo, je pač zadeva očitno neutemeljena. In sicer gre za taka tema, bi bila bolj težko, še močneje v javnem interesu, kot je, se pravi, imamo že prvi klicaj, zakaj je omejitev svobode izražanja, se zelo težko pogovarjamo o njej. Drugo je politična stranka, takrat tudi na oblasti, na drugi strani je toženec in v bistvu smo se pogovarjali še tudi o tem, a gre za vrednostno sodbo ali izjavo o dejstvih. Šlo je za vrednostno sodbo, ki jo je Rudi Rizman izrekel na podlagi številnih objav v člankih glede medijev, ki so v lasti te politične stranke in njihovega financiranja iz tujine, in v bistvu je bilo zelo lahko dati več kot zadostno dejstveno podlago za to, da je pač on meni, da se ta politična stranka preko medijev, ki jih ima v lasti, financira iz tujine. Se pravi, pred čemer tukaj zadostuje že dokaj, kot ESČP reče, šibka dejstvena osnova, ampak nismo imeli šibke dejstvene osnove, bogato smo imeli. Bili so tudi preiskovani strani NPU zaradi financiranja, posojilodajalka Đuđić, se najbrž tudi spomnite, bila je neka parlamentarna komisija, Računsko sodišče se je tudi nekaj v to vtaknilo, to financiranje medijev, skratka več kot dovolj dejstvene osnove. Zdaj, zakaj pa ne moramo reči, da smo ostali samo pri očitno neutemeljeni tožbi, zakaj pa mislimo, da je to bil slep? Zato, in tukaj je pa z vidika odvetniškega dela v bistvu težek korak, zato ker seveda razen, če nasprotna stranka ni popolnoma naivna ali pa bedasta, pač ne bo povedala, jaz te tožim zato, ker bi rada, da utihneš ti in tebi podobni, ampak bo rekla pač, da toži zato, ker je bila prizadeta v ugledu in včasih je tudi, po mojem, sama stranka mogoče tudi sama sebi ne priznano, hecam se, ampak skratka, in je ti kot tožena stranka zelo težko veš in nimaš vpogleda v zakulisje dogajanja pri tožeči stranki. In zato zna biti ta del, tudi potem, ko bo govora o direktivi, problematičen, če se bo ta dokaz, očitno se bo zahteval, če bo zelo strogo obravnavan strani sodišč, ker bo zelo težko lahko, mislim, bo težko zadostiti temu dokazu. Ampak zakaj menimo, da je bil slep? Poleg te očitne neutemeljenosti, tudi zato recimo, ker je zadeva trajala 2 leti, pri čemer je nekaj prispeval k temu COVID, nekaj je pa k temu prispeval tudi to, da je zakoniti zastopnik tožeče stranke se opravičil pred narokom, na katerem bi moral biti zaslišan tik pred zdajci, 2-krat, pri čemer, to govorimo potem, pa se narok prestal za 3 mesece ponavadi, tako ne vem, sodišče očitno nekako v večini planirajo svoje aktivnosti in potem spet 3 mesece čakaš, pa se pripraviš na narok, stranka je nervozna, slabo spi pred narokom, tako naprej, a zdaj bo, ne vemo, a bo, ono tretje in pa spet prileti 1 dan, 2 dni prej opravičilo, pri čemer, zakoniti zastopnik tožeče stranke je res bil takrat predsednik vlade in res je imel veliko obveznosti, ampak on je za te obveznosti, zaradi katerih se je opravičeval, so bile planirane že tedne vnaprej in hkrati tudi za narok vedel že tedne vnaprej, ker
je bil skratka vedel. In recimo to je ena taka taktika, ker če bi on takoj povedal, ko je bil narok, jaz pa ne morem, ker imam takrat, ne vem, zasedanje sveta tega in tega, bi bila seveda drugačna, ker bi veliko prej dobil datum za nov narok. Tako pa pač ni imel interesa, po mojem, ni bil interes to, da bi se zadeva hitro rešila, ampak da bi trajala. Zadeva se je končala na višjem sodišču in tožbeni zahtevek je bil v celoti zavrnjen, naša stranka je pa dobila povrnjene stroške. Potem imamo naslednjo zadevo, država proti protestniku. Gre za zadevo Republika Slovenija proti Jaša Jenull. Dejansko stanje je tako, da je Republika Slovenija oziroma Jaša Jenull, ga najbrž vsi poznate, ga ni treba posebej predstavljati. Država se je postavila na stališče, da je pač on organizator protestov petkovih, da te protesti niso bili spontani, ampak da je pač jih on organiziral. In ker on kot organizator bi moral te proteste prijaviti, ker tega ni storil, je rekla država, je morala se policija aktivirati v veliko večjem obsegu. Več policajev je morali iti na teren, konji, marice in tako, ker niso vedeli, kaj pričakovati pri petkovih protestih. Pustimo dejstvo, da so te petkovi protesti pač potekali vsak petek, tako da neka pričakovanja so najbrž vse, mislim, dobro, no, okej. Seveda tukaj sem v vlogi, tako kot sem rekel, to so moji primeri, tako da včasih me malo zanese in se opravičujem. Ampak se pravi, in so vložili zoper njega, je Republika Slovenija vložila 3 tožbe in sicer v skupni vrednosti več kot 40 000 evrov odškodnine, ki naj bi predstavljala v bistvu povrnitev stroškov za delo policije. Zakaj so bile tožbe neutemeljene? Tukaj lahko kar takoj povem, da nisem edina, kot odvetnica njegova, ker sem mislila, da so tožbe neutemeljene. Tako je mislilo tudi državno odvetništvo in je to svoji stranki tudi povedalo, ampak pač po zakonu ima pravico stranka potem sklepom vlada sklene in pač vseeno zahteva od državnega odvetništva, da vloži tožbe. Tako pa, da so tožbe neutemeljene, pa nismo mislili samo mi, pa državno odvetništvo, pa še kdo, ampak tudi varuh človekovih pravic. In to je pa zdaj tudi ena izmed stvari, ki jo pri nas v zvezi z varuhom že imamo, to je, da se lahko po zakonu o varuhu pač varuh oglasi, kadar misli, da je treba in kadar so izpolnjeni zakonski pogoji in kot amicus curiae pač poda svoje mnenje. Tako da in to kljub temu, da ti kot pač odvetnik moraš da svojo nalogo narediti, moram reči, da je vse neka za stranko seveda tudi moralna vzpodbuda, pa konec koncev tudi za odvetnika neka dodatna pomoč in ima veliko vrednost v tem smislu, da vidiš, da nisi sam v tem razmišljanju. In s tem seveda tudi bolj gotovo, lahko bolj samozavestno nastopaš. Ja, skratka, očitno neutemeljena, pa zakaj? Zato, ker v zakonu piše, zakon o javnem redu, ali nekaj da, pozabila sem točno ime, ampak piše, da se v primeru, ko gre za športne prireditve ali pa demonstracije, pa naj bojo organizirane ali neorganizirane, policija mora aktivirati, se pravi, v enakem obsegu, ne glede na to, ali gre za organiziran ali gre za neorganiziran protest. Ne morajo pač reči, ker to so tako športne prireditve kot protesti, imajo tak potencial, da se lahko razvijajo v kakšno nepredvidljivo smer, da policija ne more reči, ok, sem zato zdaj, ker organiziram, pa ker vemo, da bodo šli po teh ulicah, pa da jih bo približno toliko, zdaj pa bomo poslali samo 3 policaje, ne pa ne vem, 30 recimo, kolikor bi jih za neorganiziran protest. No, ampak tukaj zadevi niti nismo prišli do konca, ker ko se je zamenjala vlada, so tožbe umaknili. Zdaj, zakaj pa mislimo, da je bil slep? Zaradi tega, ok, prvič so vložene bile 3 tožbe.
Drugič, vemo, kaj je minister za notranje zadeve, pa kaj si takratni predsednik vlade mislita o Jaši Jenullu. Hvala Bogu, v tem smislu to vemo, ker pač sta to javno izjavljala in tako naprej. Tako da recimo tudi tukaj je nek dokaz o motivu države, o namenu, ki ga zasleduje. Poleg tega pa še ena stvar, ki mi je pa zdaj ušla iz glave. Ja, nič, če se bom spomnila, bom pol povedala. Skratka, motiv je bil pač utišati tega zoprnega protestnika, ker očitno z prekrški pač se ga ni dal ustaviti, pa je bilo treba nekaj močnejšega uporabiti, a ne. Ja, potem pa naslednja je pa župan proti študentu. Tukaj je pa šlo za to, da je pač dejansko stanje. Študent je na Facebooku napisal, da župan izsiljuje njegov orkester, pihalni orkester, katerega član je bil, da mora igrati na nekem protimigrantskem shodu. In to je bila neka Facebook debata, se potem razvila na a je shod protimigrantski ali ni, skratka med člani orkestra in pol tudi v lokalnem okolju in celo neki novinarji so klicali in tako. In župan je vložil tožbo proti temu študentu, zahteval je, da umakne ta zapis, pa da se mu opraviči. Zakaj neutemeljena ta tožba? Očitno neutemeljena, zato ker gre za pomembno temo, a ne, za lokalno okolje, a bo tam nek migrantski center nastal, ali so ljudje za, ali so proti, skratka zelo pomembna tema. Razmerje moči bi bilo težko, kako bi rekla, bolj upriti, a ne, tožeči stranki. Se pravi župan, ki naj bi bil sposoben prenesti neko kritiko in tako naprej, toži pač študenta, član orkestra. In seveda tudi zato je šlo, a gre za vrednostno sodbo, a gre za izjavo o dejstvih. Župan je rekel, ne, jaz nisem izsiljeval, vi mi očitate kaznivo dejanje izsiljevanja, pri čemer ta študent sploh niti ni pravnik, niti ni imel pojma, da obstaja, mislim, dobro, to je že najbrž vedel, ampak skratka ni imel v mislih seveda očitka kaznivega dejanja. Ampak on si je pač nek klic, ker župan je tam klical okrog predsednika orkestra, pa ne vem koga, valjda ni rekel predsednik orkestra, zdaj pa vi morate priti igrati na shod, če ne, pač naslednje let ne bo denarja v budžetu, ampak je rekel, a bi vi prišli igrati na shod in tako. In ta študent si je to pač razložil, kot da župan izsiljuje, a ne, ker županu je težko reči ne, če pokliče in tako. Župan je to videl čisto drugače in je rekel, pač, da je šlo za očitek kaznivega dejanja in tako. To je očitno neutemeljenost, a ne. Zdaj, zakaj pa mislimo, da je bil tudi slep, oziroma slep, zakaj pa mislimo, da je namen župana bil tišati tega? Zato, ker ta župan ima že zgodovino tožb zoper kritične posameznike, posameznice, zoper novinarje, novinarke in tako. In to ni bil, ta študent ni bila njegova pač prva tožena stranka. Sodišče je tukaj na prvi stopnji že zavrnilo zahtevek, župan se zoper odločitev ni pritožil, plačal je vse stroške, ampak težava kljub temu je bila za našo stranko, da smo morali, tukaj pa moram biti iskrena, to ni bila stvar župana, to je bila stvar sodnika, 5-krat na sodišče, čeprav po mojem prepričanju bi bila zadeva rešljiva na enem naroku. In to je trajalo, samo na prvi stopnji pač postopek trajal 1 leto pa pol. In naša stranka je vmes nehala biti študent in postala zaposlena pri svojem prvem delodajalcu, ki mu je mogla 3-krat razložiti, da pač ali prost dopust ali nekaj, čeprav so imeli ful gužvo, pa neke projekte, pa to, on bi imel en dan dopusta,
ker gre za majhno firmo, je tudi, mislim, da povedal, da mora na sodišče, bal se je, da bodo mislili, da je kverulant in tako naprej. Skratka, ta zastraševalni učinek, čeprav gre mogoče na videz eno tako ne tako zelo odmevno zadevo ali pa pomembno, je bil zanj osebno velik in tudi je rekel, da se tega ne bi več šel, če bi vedel, da bo, mislim v smislu, da ne bi, da bi držal kljun, no, tako, ne, v podobnih zadevah, če bi vedel, da ga bo to čakalo. Za stroške si je sposojil denar pri mami in tako. Skratka, ena taka mogoče ne za Slovenijo usodna zadeva, ampak za eno lokalno okolje pa pač eno osebo, ki je bila sicer mogoče bolj aktivna v svobodi izražanja, pa pomembna zadeva. Potem pa pridemo še do predsednik vlade proti novinarju. To je pa ena zadeva, ki je še iz leta 2008. Tako da slepi seveda niso od včeraj, nekje v 80-ih je bil skovan ta kratica slep. Tukaj gre pa za to, da je Janez Janša, pač tako je, no, je pač tožil novinarja Miheljaka. Kaj je novinar Miheljak naredil? Objavil je neko kolumno, v kateri je zapisal, da je Borutu Pahorju kot takratnemu predsedniku vlade težko, ker za razliko od Ropa je dobil on od Janše opustošenje, od Janše, ja, vlade oziroma od Janše opustošenje v smislu prazna državna blagajna, porabljeni prihodki za ceste in denar se je razmetaval za predvolilne golaže. In Janša je tožil Miheljaka, zdaj ta zadeva je pa že toliko daleč, da smo mi že arhivsko uničili, tako da podrobnosti se ne spomnim, ampak spomnim se pa tega, da je bilo meni super, jaz sem komaj čakala prvi narok, res tako sem imela vse, kako bom jaz tam povedala in tako. In pridemo na narok in Janša umakne tožbo. In naša stranka reče, ne, to pa ne, jaz hočem zdaj, da sodišče pove, ne, da sem imel jaz prav in da ti nimaš prav. Ne. In jaz sem bila tam pripravljen, se pravim, to je tako super, no, z vidika odvetnika, ne, da si bom dala tam duška, da bom povedala svoje. Potem pa reče Janša, da prav pa se odpovem zahtevku. In smo končali zadevo. Ne. Pač, ko so njega vprašali novinarji, zakaj ste se odpovedali, je rekel, da zato, ker je itak zgodovina dokazala Miheljaku, da nima prav, v smislu, seveda, se je bilo nekaj, mislim, se je bil denar v državni blagajni, če ne, kako bi se 2 leti kasneje še sploh pogovarjali, se ne bilo več države, malo pretiravam, ampak nekako v tem smislu, pač to je bil razlog. No, ampak jaz pa mislim, da je bil pač razlog drugje, ne, ker če je tvoj cilj uspet, pol seveda ne umakneš tožbe, ali pa se ne odpoveš, če on ni navedel nič, kar bi mene prepričalo, no, da je tožbo vložil za to, da bi Miheljaka utišal. No, evo, to so moji slepi. Seveda, se pravim, mogoče sem, če se to vrnem nazaj, kakor ste najbrž že opazili, veliko imam za povedati, ko gre za neutemeljenost tožbe, pa če bi imela boljši spomin, bi povedala še kaj več. Pa malo sem šibka tam, kjer pa utemeljujem, zakaj mislim, da je imela nasprotna stran namen utišati nekega posameznika. In to je ta problem, se pravi, lahko se bo zgodilo, da če bo preveč to strogo, da bomo zelo težko, razen tam, kjer ne bo tožnik direkt povedal, tako kot Trump recimo, da je vložil tožbo zoper nekoga, da mu zagreni življenje, super, ok, kljukca za ta pogoj pol. Ali pa če napoveš tožbo vojno proti medijem, pa pol tožiš novinarje in nekako naj bi se gledali tudi pretekle tvoje ravnanja v zvezi s tem, pol bo tudi malo lažje, ne? Ampak v večini primerov pa zna biti to najtrši oreh pri slepu. Zdaj pa, če gremo še na kratko na predlog te anti-slep direktive, veliko več boste pa o celi zadevi pa v ZPP-ju izvedeli od profesorja Galiča,
ampak tako da jaz ne povem na tej točki to, da gre za predlog anti-SLAPP direktive, ki predpostavlja minimum, ki naj bi ga države sprejele, ko bo enkrat direktiva sprejeta. Seveda lahko si države privoščijo več zaščite, ampak jaz mislim, da bo že to kar velik zalogaj, da bo to šlo čez, no. To, kar predvideva direktiva. Direktiva naslavlja in se nanaša samo na civilne zadeve, oziroma v angleščini rečejo pač civil commercial, ampak slovenski prevod je samo civilne zadeve, ker pač to vključuje oboje, z čezmejnimi posledicami. Zdaj, to, kako se bo definiralo, da ima neka zadeva čezmejne posledice, je še odprto, ampak že zdaj lahko povem, da ne samo v Sloveniji, ampak tudi v Evropski uniji v bistvu je to, da bi šlo za tožbe v drugih državah, zanemarljiv problem. Mi imamo največjo težavo z domačimi sodnimi postopki. Redko kdaj, jaz se spomnim samo enega primera iz Jasnine prakse, da je naša stranka bila tožena v Južni Karolini zaradi članka, ki je medij je bil tožen, zaradi članka, ki je bil objavljen na slovenski spletni strani v slovenščini, ampak pač nasprotna stran, ki je tudi iz Slovenije, je vložila tožbo v Južni Karolini. Že samo to, da smo odvetnika našli, ker tam so zelo tudi ozko specializirani, smo komaj ujeli tisti rok, da je pol lahko odvetnik vložil ali odgovor na tožbe in tako naprej. In naša stranka je seveda uspela, ker tam v Južni Karolini so sam rekli, kaj je to, najbrž so zaključili v 5 minutah, ne najbrž, vem, da so zaključili v 5 minutah, ampak stroški so bili pa taki, da naša stranka bi tukaj v Sloveniji lahko 2 odškodnini plačala, taki krfini pa ne bi dosegla tistih stroškov. Če bi pa želela dobiti povrnjene stroške, bi pa po pravu Južne Karoline morala tožiti, se pravi, svojega nasprotnika in dokazati, da je zlorabil sodni postopek, in tako da so ostali s tistimi stroški na svoji grbi, ker odvetniška postavka je bila lepa, tako da niso hoteli še nadaljevati, ne. Skratka, ta čezmejne posledice, če bo ostalo pri tem, da bo to pač bolj, ne vem, koliko bo imela ta direktiva vpliva. Seveda, če bomo pa to posvojili za tudi domače sodne postopke, bo pa drugače lahko. Zdaj, kar se tiče definicije SLAPP-a iz direktive, direktivo mimogrede si lahko pogledate, 27. aprila 2022 je bila objavljena, oziroma predlog direktive, ampak definicija je v tem smislu, da je treba dokazati, da gre za SLAPP, če je zlorabljen sodni postopek na način, da je tožba delno ali v celoti neutemeljena in da je bila vložena z namenom utišanja omejitve tožene stranke, ki je oseba, ki deluje v javnem interesu v zvezi s temo, ki je pomembna za javnost. Skratka, na eni strani imamo to neutemeljenost tožbe in hkrati ta namen utišanja kritičnega posameznika. Zdaj, katere so neki predlogi iz te anti-SLAPP direktive, ki jo na podlagi priporočil, ki so pa že objavljena in ki veljajo in vzpodbujajo državo posvojiti ta orodja iz anti-SLAPP direktive za svoje domače postopke, posvojite to tudi za druge postopke, skratka, katere so pa te rešitve, ki jo predvideva ta predlog anti-SLAPP direktive. Najpomembnejša, tako daleč najpomembnejša v bistvu rešitev bi bila zgodnja zavrnitev zadeve. To je seveda, se sliši zelo lepo, ampak ne bo ravno, se lahko predvideva tudi kar nekaj zapletov. Skratka, ideja je, da bo tožena stranka ali pa celo sodišče po uradni dolžnosti, kar
no, pustimo, skratka, tožena stranka rekla sodišču, dajem predlog za zgodnjo zavrnitev, ker to je slep in bo pač utemeljevala, zakaj je to slep in potem po nekem hitrem postopku, pospešenem postopku sodišče o tem odločilo. Nasprotna stran bo seveda imela možnost pritožbe in če bo pač sodišče ugotovilo, da je slep, bo zadeva končana že na tej točki. In zakaj menim, da je to v bistvu ta glavna stvar, kot ste slišali prej profesorja, tudi on je to izpostavil kot pač temelj. Zato, ker ti postopki slepa so problematični ravno zaradi tega, ker tudi ti lahko stranki na prvem srečanju, ko pač preučiš zadevo in tako naprej, ali pa napišeš pravno mnenje, lahko jim 10-krat rečeš, lahko jim rečeš, sodna praksa ESČP, Ustavnega sodišča, Vrhovnega sodišča na vaši strani, zelo verjetno boste uspeli na koncu, zelo verjetno bo pač zavrnen zahtevek, ampak prvič rečeš zelo verjetno, zato ker garantirati ne moreš, ker recimo imamo tudi v zadevi prestitutke, ki se je meni osebno zdela zelo, kako reka, očitno neutemeljena, imamo 2 diametralno nasprotni sodbi Vrhovnega sodišča, ne? In take stvari te spomnejo, da stranki ne moreš dati garancije. In stranka sliši samo to zelo verjetno, ne? Tako da, ja, sej upa, da bo se res šlo tako, kot njen odvetnica ali odvetnik prav, ampak garancije pa nima. In ta čas trajanja je tisto, kar je problematično. In drugo, to je pa ta druga stvar, še večjo smolo imaš, če te toži stranka, ki nima denarja, vsaj ne v Sloveniji, ali pa na kjer ga ni mogoče poseči, no, tako. In lahko, tako kot sem prej rekla, super postopek gre, na koncu uspeš, stroški ostaneš sam s svojimi stroški, pač ne dobiš jih povrnjene. Zato direktiva predvideva, da bo možno dosoditi, da bo možno odločiti, da je potrebna varščina, in sicer ne samo varščina za stroške postopka, ampak tudi za odškodnino. Se pravi, da bo lahko, recimo, če dam primer Rizman, da bi lahko v tistem postopku Rizman rekel, ja, gre za slep, pa jaz sem zaradi tega trpel toliko in toliko, ker recimo, ko smo se ta projekt ravno njegov primer izpostavili, je on napisal tudi o tem, kaj je to pomenilo za njega osebno, ne? Pa kakšnih komentarjev je bil deležen in z ene in z druge strani in tako. Skratka, in bi lahko odškodnino za premoženjsko ali nepremoženjsko škodo, premoženjske jaz v teh primerih ta hip sicer ne vidim, ampak bolj nepremoženjska za pač duševno trpljenje, ki ti ga je povzročil slep. In vse to, da bi se plačali iz varščine, oziroma da bi bila podana varščina, no, da na koncu ne bi ostal brez. In ja, odškodnina žrtvi slepa bi bila možna znotraj istega postopka, jaz predvidevam, ker če je treba posebej tožiti, se večina ne bo za to odločila, ampak mogoče tudi kazen državi, mislim, ne mogoče, predlog direktive jo predvideva, da ko bo sodišče ugotovilo, da je šlo za slep, da bo kaznoval tožnika, da bo mogel pač plačati državi kazen. Tukaj se malo meša, ne, ampak okej. Potem pa še nekoliko mogoče malo manj, kako bi rekla, 2 orodji, no, ki pa niste tako zelo odločilni, ampak vseeno zelo dobrodošli. Eno je podpora tretjih oseb, recimo predvidevajo kakšne nevladne organizacije. Prej sem omenila, koliko je bila pomembna podpora varuha v tisti zadevi Republika Slovenija proti Jenull. Zdaj tukaj jaz mislim, kar se podpore tretjih oseb tiče, ne toliko, da to ni pomembno, ampak da mi že zdaj lahko preko pač trditev prenesemo recimo v pravdni postopek ali pa prek dokazov pač ne vem, mnenja, podporo ali kakorkoli, no. Ne vem pa, koliko ima to prav veliko vpliva na sodišče, za razliko recimo od varuha, no. Pa povrnitev vseh stroškov predvideva direktiva, kar pa
pri nas, ko gre za pravne postopke, niti ni težava, razen če nimaš se pravi, revnega tožnika, ker pač se itak deli po načelu uspeha in odloči se v tem istem postopku tudi o stroških. In razen če je mišljeno, tukaj tudi, to bo mogoče edina razlika, če je mišljeno povrnitev vseh stroškov, tudi tistih pogodbenih, ker recimo odvetnik pa stranka se lahko s pogodbo dogovorita za višjo tarifo, kot je v odvetniški tarifi, in sodišče pa odloča samo po tarifi. Se pravi, če je stranka dogovorjena s svojim odvetnikom za več, bo še vedno nekaj v minusu ostalo v takem primeru. Potem pa direktiva naslavlja še problem slepa v tretjih državah, se pravi ne EU, ki ga pa rešuje na način, da pač se bo zataknil pri priznanju take slep sodbe v bistvu, pa tudi, da bo mogoče vseeno v državi EU terjati, se pravi tisti toženec, ki je nekje drugje izgubil v slep postopku, bo lahko v državi EU, v svoji državi dobil nazaj stroške pa odškodnino. Po pravici povedano si ne predstavljam v tem trenutku čisto točno, kako bo to izgledalo, ampak to vzamem nase, no. Hvala za pozornost.